Zdaj pa zavedno pa nezavedno, kako bi to teoretsko opredelila, da bi nekdo dojel, ki se s tem ne ukvarja, kaj je razlika med tema dvema aspektoma psihe? No, Lacan je rekel, da je vse nezavedno. Vse je nezavedno. Vse je nezavedno. Tudi tisto, kar mogoče mi fantazmatsko mislimo, da je zavestno, tudi to je nezavedno. Tukaj se verjetno sklicujeva ali pa opredeljujeva bolj akcije človeka. Kaj pa zavedanje nečesa, ne? Se pravi, jaz se zavedam sebe oziroma se zavedam, da obstajam, pa to je v bistvu tudi edina stvar, ki lahko zares vem, ne? Drugih stvari ne morem zelo vedeti. Kartezijansko, Descartes recimo o tem sjajno pisal. Ja, kdo se pa ne strinja s tem? Jaz bi red, mislim, nisem še slišal dobrega argumenta, da lahko nekaj veš, razen tega, ne? Nisem slišal. No, Descartes je postavil nekaj podobnega, ne? Mislim, torej sem. Se pravi, moje mišljenje mi zagotavlja zavest v sebi oziroma moj obstoj v tej smislu. Ja, misel je, klem, mogoče v tem kontekstu mal drugačna stvar, kot sem jaz mislil, ne? Ker zavedanje tega, ne, misli mi lahko tudi, jaz jih ne produciram, lažne so, ustvarjene so v neki simulaciji. Tako da to, da ti misliš, ne pomeni, da ti zares misliš. Ne, ne, točno to. Točno ampak zavedanje, to. Samo zavedanje, ne, sebe oziroma kakršnega koli dražljaja, kakršne koli spremembe v stvarnosti, je pa dokaz, da obstajam. Ne? No, se to je pa potem tisto večno vprašanje tudi med ne samo kartezijanstvom, ampak tudi drugimi filozofskimi smermi, iz katerih je potem črpala psihologija zlasti. Se pravi, kaj je tisto, kar mi lahko zaznavamo, ali so zaprav naši čuti tisti, ki nas varajo, ali pa ne. Zdaj prej sva govorila o psihozi, ne, ki bi jo lahko na nek način razumel kot neko realnost, ki bi bila pod narekovaji izkrivljenja ali pa ne bi bila taka kot Iz prve osebe. Iz prve osebe. Pa vemo, da tako ni. Ne? Se pravi, da to pod vprašaj postavi tudi mogoče tisto, kar mi neposredno ali vidimo, slišimo, zaznavamo in tako dalje. Ampak recimo bi dodala tukaj, ne, ko si rekel, nisem še slišal argumenta, ki to bi mogoče ovrgu. Dobrega. Ja. Bom videla, evo, če lahko. Okay. Lacan je v bistvu rekel, ne, da tam, kjer mislim, ne, da sem, tam sem pravzaprav izgubljen. Jaz se s tem strinjam, ja. Zato sem ločnico dal med zavedanjem pa mislimi. Ne. Ker to, da rečemo jaz mislim, ne, je neka pretenzija jaz. Ne, se pravi, je že ta neka jazokracija, ne, če rečemo, mesto aristokracija, jazokracija, jaz sem tisti. Ne, se pravi, zelo egocentrično ne, razmišljanje pravzaprav o samem sebi. Medtem, ko je Lacanovska psihoanaliza izpostavila predvsem, da ono misli in ono pri tem uživa. In ko imamo pa v vprašanju užitek, je pa vprašanje, kaj je z mišljenjem. Zato, ker lahko tudi v sami psihoanalitični kliniki vidimo, nekdo lahko točno ve, da mu njegov užitek povzroča ali bolečino ali pa da mogoče nekaj ni v redu dobro za njega. Pa vendar si to želim. Pa vendar uživam v tem. Se pravi, užitek gre vedno izven tega. In zato je tako pomembno pravzaprav formulirati tisto, iz katerega mesta mislimo, na kakšen način potem vzpostavljamo razmerje in do svoje želje, ne nazadnje do svojega užitka. Užitek je tisto, kar gre onkraj nas. Ja, ja, se absolutno strinjam in verjetno je tukaj, me tudi zanima, kaj ti misliš, ker v bistvu mi delamo neke akcije, ki so dobre in slabe na dolgi in kratki rok. Ne? Se pravi, če si jaz zdaj obrizgam heroin, ne, to je na kratki rok izredno dobro za mene oziroma bi zelo, bi opisal to izkušnjo kot izredno dobro. Ne? Ampak na dolgi rok bi si jaz lahko uničeval življenje, ne? Čeprav bi jaz to vedel preko neštetih zgodb, ne? Ali pa če je nekdo narkoman, on ve, da mu ta substanca uničuje življenje, se pravi je na dolgi rok pokasira bolečino in trpljenje, ampak takrat je on v nekem modu kratkoročnega
jaza, ne, ne dolgoročnega, ki povozi ta dolgoročni. Ne? In to je toliko močen, je ta kratkoročni, da niti ne pride v, v sistem vso to zavedanje ali vso to znanje o trpljenju, ki si ga povzroča. Mm, mm. Se pravi, že tukaj vidimo, da nismo ena stvar. Ne? Že časovno lahko predelimo dva Klemena oziroma dva osebka, ne? Ker vedno se nekako tretiramo kot ena stvar. Ne? Obstajajo tudi primeri, kjer jih je več. Ne? Ja. Mm. Tako da, no, ampak... Vsaj ena, ne? Vsaj ena stvar. Mm. Ne? Predvsem tisto, kar določa subjektivnost, je nek ta naš razcep. Ne? Se pravi razcep subjekta. Razcepljeni smo zapravo že samo s tem, da govorimo, ne? S tem zgubimo neposredni dostop do stvari. Uh-huh. Živimo v nekem svetu simbolnega, se pravi v svetu nekih označevalcev, ki onemogočajo pravzaprav sam ta neposredni potem dostop, ali kakorkoli. In tudi potem se ne nazadnje neke subjektivne strukture razlikujejo. Uh-huh. Kaj pravzaprav mi s tem razcepom počnemo? Popolnjujemo s tem onim tretjim, ali se opiramo na neke figure moči, ali jih kritiziramo, ali jih odvržemo, ali se potem vežemo bodi si za neko substanco, za nek mod pravzaprav tega užitka jouissance. V tem je pravzaprav vsa igra tega. Mm-hmm. Ampak zanimivo se mi pa zdi, kar se tiče recimo toksikomanije, ne? To so neke odvisnosti, ali kako? Toksikomanija je v bistvu oblika... Nisem še slišal tega izraza. Aha, to je oblika manije, recimo tako, kot govorimo o kleptomaniji, o megalomaniji, erotomaniji, enako pač o toksikomaniji. Se pravi, to se z nekimi toksini se... To je v bistvu zauzema vse, ali je to alkohol, droga, karkoli, v bistvu, kot neka substanca. Se pravi, spreminjam svojo zavest in sem v tem nekem bolezenskem stanju, a prav razumem? A ne, toksikomanija je pravzaprav poseganje po katerikoli substanci. Okay. Iz kakršnega koli razloga zdaj že, ali je to alkohol, ali karkoli drugega. Veliko krat vemo, mislim, če je nefunkcionalno poseganje po substanci, je dosti krat razlog beg pred realnostjo takšno, kot je, ne, sedaj. Lahko. Se pravi, nekaj mi ta substanca omogoči, oziroma grem nekam drugam, kjer sem, ne. In pa ne morem ven iz tega kroga uita, ne, ker pa sem še v slabšem stanju naslednjič in še bolj bi si želel iti tja, ne. Tako. Manije so zanimive potem, ne, da je pravzaprav vsako manično razpoloženje s čimrkoli si ga potem nekdo intenzivira, da reče v na ta način, povezano z melanholijo, v glavnem. Ne? Se pravi, manija je vedno hrbtna stran melanholije, kjer gre za neko to zibanje, ne? Od nič, ni neka praznina, nič mi ne omogoča nekega tega zadovoljstva užitka, do tega, da potem manično nekdo pade v nek objekt, nek, bom rekla, poizkus, da se ta praznina ali kakorkoli zapolni. Kako pa opredeljujete melanholijo? A je to neka izguba smisla? Ali? Ja, za melanholijo je značilno to, da nek občutek praznine, ne, se pravi, nič nima te dignitete tega objekta želje. Pravzaprav melanholija je minus ta objekt razlog želje. Ne? Uh-huh, uh-huh.